Mihcom sva ful povezana, pač dejansko mi stoji ob strani, tudi ko imam slabe dneve, vidim, da imam slabe dneve in pač mu lahko povem, da pogrešam bližnje, ampak še vse en tim, Teo pa Mihec so mi res kot bratje. Tudi danes, ko smo bili na tekmi, je Mihcu ful dol padel, ker pač je mislil, da bo mogel v izločitveni dvoboj, zato sem mu pač tudi stala ob strani in mu pač ulivala upanje, da pač mogoče pa ne bo tako. Dejansko se nič kaj bolj kot ostali, da bi rekel, da bi neka taka bližina bila, da bi kaj več ipa, ki je punca zveze, me to zdaj tako rekel, ne bi silo nekaj v njo, spoštujem to pač. Je pa res pa smo si blizu, moče deluje nazven tak, da smo si kaj bliže, ampak temu načeloma ni tak. Tudi če si bi on želel, pač se to ne bo zgodil. Pač jaz ga res vidim kot samo prijatelja, kot brata in nič več od tega.